že od otroka sa spomínam, ako je. Mami skrbila za nás, za moje brate, za me, ko som prišiel z tréninga, je popravila kosilo, popravila perilo. Inače, hvala za vse mami, ti imamo zelo radi. Spomnim se, da me je mama vedno spodbujala, da sem se igral z drugimi otroci in mi ni pustila, da sem preveč za računalnikom pred televizijo in na telefonu. Hvaležen sem ji tudi, da me je podpirala tako na življenjski kot tudi moji nogometni poti in me podpira seveda še sedaj. Tako da, mama, ti si moj super enak, najrajši te imam. Spomnim se, kako se je mami odrekala veliko stvarem, zato da je meni omogočila treninge in tekme ter razvijanje na moji nogometni poti, zato sem ji neizmerno hvaležen. Moja mama je vedno skrbela, da sem bil na vsakem treningu tudi moj največji motivator, analizira vsake tekme in je moj prvi trener. Vedno bom hvaležen svoji mami, da me je že od malih nog vozila in gledala na mojih tekmah. Ne bi si mogel želeti boljše mamce. Spomnim se, kako je bilo, ko nas je mama v bistvu, ker pade večer, nas je lovila po ulici in da nas je spravila domov, mene pa moje štiri brate in nas je doma že čakala večerja na mizi in za te stvari sem res neskončno hvaležen, da v bistvu nismo bili nikoli lačni, da smo bili vedno siti in da smo lahko imeli brezskrbno otroštvo. Sedaj, ko sem tudi sam starš, dosti bolj cenim, kaj vse so moji starši naredili zame, predvsem pa moja mama. Zato bi ob tem prazniku zaželil svoji mami, svoji ženi in vsem ostalim mamam vesel materinski dan. Hvala, ker ste. Šele zdaj, ko imam tudi sam družino, vidim, koliko veliko dela opravijo mame in še veliko bolj cenim njihovo delo, tako da kljub Bog dal. Moja mama je vedno verjela vame, vedno mi je bila na voljo. Če je bilo potrebno, je spustila službo oziroma vzela dopust, le da sem jaz lahko prišel na trening. Je sigurno zaslužno, da sem tu, kjer sem zdaj. Radio imam in mama najboljša sem.